In lep pozdrav. Moje ime je Aleksandar Šinigoj in jaz sem vam hvaležen, da ste se mi pridružili na temu posnetku, kjer bi rad vam podaril nekaj daril. In moje prvo darilo za vas je seveda to, za vse tiste, ki bi radi postali coachi, life ali pa business coachi, to pomeni, da bi radi počeli in delali na področju osebnostne rasti, odnosov, financ, karijere in tako dalje. Vas vabim seveda, da začnete razmišljati o temu, ne samo kot o karieri novi, temveč tudi o orodjih, ki jih lahko začnete uporabljati kadarkoli. Vi lahko danes uporabljate coaching in prvine coachinga z otroci. Vi lahko danes uporabljate coaching in prvine coachinga z vašim partnerjem. Vi lahko danes uporabljate coaching in prvine coachinga z sodelavci v podjetju. Vi lahko danes uporabljate coaching in prvine coachinga kot vodje. Vi lahko danes uporabljate coaching in prvine coachinga s tem, ko dejansko pomagate vašim poslovnim partnerjem. In na koncu boste videli danes, da recimo nekdo, ki je frizer ali pa frizerka in se pogovarja s strankami, lahko z coaching orodji ne samo naredi lepo frizuro, temveč naredi stranko srečno, da ne bo stranka reči, wow, se jaz bi rada prišla večkrat si narediti frizuro, ker na koncu sem vsa nasmejana, dobre volje, ker nekrat imam več motivacije za cilje, za želje, za delo. In jaz bi vam rad podaril 5 posnetkov. Podaril bi vam rad 5 posnetkov zato, ker bi rad, da začnete razmišljati in postajati dobri coachi. Že danes, ker ti coaching je nekaj, kar lahko začnete uporabljati kadarkoli. Danes je coaching industrija vredna milijarde evrov. Raste vedno več coachov se potrebuje in danes imate toliko priložnosti, da dejansko kot coachi nekaj počnete, pomagate ljudem, kjerkoli po svetu. Ne sme biti ovira, da dejansko ne poznate jezika in danes lahko, in to sem že počel, delate recimo coaching s Kitajci, ko imate prevajalca skupaj. In seveda naloga vaša mora biti ta, da začnete seveda na tem področju coachinga nekaj početi, da s tem področjem coachinga začnete rasti. Jaz imam za vas 5 daril. 5 brezplačnih videoposnetkov, kjer bi vam rad dal maksimalno vrednost. V prvem posnetku vam govorim o pomenu ciljne naravnanosti, kaj coach rabi razmišljati, da bo uspešno izvedel seanso in da bo uspel kot coach. To je prvi posnetek, v katerega vas vabim, da se mi pridružite in da v njemu spoznate to področje bolj natančno. Naslednji posnetek, naslednje darilo, ki ga imam za vas brezplačno, to je vse moje darilo za vas, je posnetek, kjer vas bom dejansko podučil o temu, kakšna so dobra vprašanja, kakšna vprašanja postavljati in katera so odprta pa zaprta vprašanja in katera so vprašanja na področju vrednot in katera so vprašanja recimo na področju prepričanj. Mi imamo danes cel kup vprašanj, ki so sugestibilna vprašanja, ki v resnici sploh niso vprašanja. Če bi vam nekdo rekel, a bi lahko začel končno že se učiti, je v resnici to sugestibilno vprašanje, kajti vi v resnici v obliki vprašanja, kot rečete, to je kao coaching vprašanje, nekomu date sugestijo, da se končno začne učiti. Namesto, da bi dejansko začeli osebo spraševati o vrednotah, kaj ti je pomembno pri učenju, kaj ti je pa sploh pomembno v življenju, kaj so glavne vrednote. In vi že veste, da pri otrocih je vrednostni sistem popolnoma drugačen, kot je vaš. In tudi zaradi tega včasih otroci ne reagirajo, tako kot bi hoteli videti, da reagirajo, kaj ti rabite najprej iti korak za korakom in izvesti celoten coaching, da boste jih usmerili za vprašanje proti ciljem rezultatov. V tretjem brezplačnem posnetku, ki ga boste dobili takoj, ko se prijavite in vpišete vaše podatke, povsem brezplačno, bomo govorili o tem, kako ustvariti seanso za coaching. Kaj so idealne razmere? In včasih je tudi idealna razmera ta, da ste nekje nemoteni, da imate prostor, da imate okolje. Eni zelo radi počnejo coaching tudi v naravi in tudi recimo zelo zdravilno je, da recimo vi klienta poleg tega, da ga coachate še malo, mu pomagate, da se prediha, razgiba. Ena izmed stvari, ki se bo zgodila, je tudi ta, da oseba, ko hodi pa razmišlja, pa vidi vse te stvari, da se dejansko malo bolj sprosti včasih. In seveda, ko boste počeli vse te coachinge, je pomembno tudi, da upoštevate razne druge stvari, kot so glasba, okolje in tako dalje. In tukaj vas bom nekaj še posebej opozoril, kdaj glasbe ne imeti. To vas vabim, da se mi pridružite na tem setu, v tej seriji brezplačnih posnetkov, povsem brezplačno.
Četrti videoposnetek, ki je zame zelo pomemben in dragocen, tukaj se morate zavedati nekaj. Jaz kot coach počnem to že kar nekaj časa in tudi učim, certificiram live business coache in NLP coache. V tem posnetku govorimo o tem, kako prodajati svoje storitve. In ta posnetek bo za tiste, ki ste že coachi in že uporabljate coaching v vašem delu vključen. Jaz dostikrat rečem ljudem, kad k nam prihajajo ljudje, ki so že coachi, ki so že na trgu, samo se ne znajo prodajati. In jaz bi vas povabil, da dejansko ta posnetek pogledate natančno in upoštevate navodila in nasvete. Eden izmed nasvetov, ki sem ga dal, je, da se pozicionirate kot ekspert, kot strokovnjak. Drugi nasvet je ta, eni danes coachajo za 5 evrov na uro ali pa 10 evrov na uro. In težava je tega, da boste videli, da ljudje, ki so res motivirani, ljudje, ki bi res radi spremembe, pa rekli, to je pa prepoceni. Recimo, če bi nekdo vam hotel operirati srce in bi rekel, operacija stane 5 evrov pri enemu zdravniku, pri enemu je pa 50 evrov. Kjerga zdravnika bi rajši vzeli in kjer mu bi bolj zaupali, da je res dober na svojem področju. In o tem jaz dosti govorim na mojih delavnicah, ko se bomo srečali ali v živo ali pa preko online delavnic, ki jih izvajam, vas bom povabil, da ste z mano, da bomo o tej temi govorili, kajti prodaja je danes ključna. V tem brezplačnem posnetku, ki ga dobite takoj, ko se vpišete noter, bom o tem govoril. Danes coach brez strank v resnici ni coach. In to področje rabite vi obvladati. In peti brezplačni posnetek, peto darilo, ki ga boste dobili, je darilo, ko vas učim o tem, kako uspeti na tem poslu. Kako uspeti kot coachi. In jaz tukaj si želim, da ne uspete samo v vaši vasi. In tam bo ponavadi najtežje. Jaz, ko gledam, največkrat imam stranke in klijente, če gledam sam slovenski trg iz Ljubljane, Maribora, manj pa iz domačega kraja. Ker včasih po domačem kraju pravijo, da ne morate biti preroki. In zato vas bom vabil, da si postavite cilj, da ne boste samo uspešni v domačem kraju, temveč da boste uspeli v Sloveniji, v tem področju Evrope, v svetu. Jaz imam en cilj, 13. oktober 2081, takrat bom star 107 let, bi rad govoril 1 milijardi 111 milijonov 111 tisoč ljudem. In to je moj cilj, to je moja strast, to je moje poslanstvo, to ni več samo nekaj in jaz tega ne počnem zaradi denarja. Jaz to počnem zato, ker jaz verjamem, da sem prišel na ta svet, da ljudi premikam, da jih dam naprej, da jih dam v neko drugačno stanje, da bojo dosegli svoje cilje, da bojo se premaknili, da bojo dosegli ta svoj potencial, ker eni dan spijo. In jaz hočem, da se pri nas, na naših delavnicah, končno prebudite. Končno ta potencial, ki ga imate, začnete živeti. In v tem brezplačnem posnetku številka 5 jaz to delim z vami. Jaz tukaj vam lahko govorim in ne govorim. Jaz bom dodal poleg teh 5 video posnetkov še nekaj brezplačnih audio posnetkov. Posnetkov, ki vas vabim, da jih poslušate. In mogoče te posnetke že imate. In če jih še nimate, vas vabim, da si jih poberete na vaš telefon, na vaš računalnik in jih poslušate zvečer, preden greste spat nekaj časa. In jaz vam garantiram, da se boste drugače počutili, da boste imeli drugačne misli in ko boste drugače mislili, boste se na koncu tudi drugače vedeli. Jaz sem hvaležen, počaščen, da ste gledali ta posnetek. Zdaj pa čim prej vpišite vaš mail, vaše podatke in na mail vam bomo poslali tudi brezplačen dostop, kjer si lahko pogledate vse naše posnetke. In seveda vas vabim, da si jih pogledate, da če imate kakšno vprašanje, mi pišite in hvaležen sem in vesel bom, da bom to lahko delil z vami in da bom se skupaj z vami učil, da boste postali najboljši coachi. In coaching je na svetu. Imejte velike cilje. Ker če imate cilje, zakaj ne bi imeli velike? Ker ti dostikrat se zgodi, da lahko imate velik cilj, če pridete do sem, ste fantastično zadovoljni. Težava ljudi danes je ne, da imajo prevelike cilje. Težava danes ljudi je, da imajo premajhne cilje in jih dosegajo in niso zadovoljni, ker niso v resnici hoteli tega. Hvala lepa.